Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v Uri resnice na info360.si. Moje ime je Aljuš Pertinač, tokrat sta z nami naša stalna komentatorja, dr. Bernard Nežmah in dr. Sebastijan Jeretič. Oba toplo pozdravljam. Zdravo. Naša nocojšnja tema pa je, ali bo Robert Golob sestavil vlado Janezu Janši. Zdaj, Bernard, Sebastijan, ko mi tole snemamo oziroma ko upravljamo ta pogovor, še ne vemo točno, kaj se bo zgodilo danes na konstitutivni seji Državnega zbora, kdo bo izvoljen za predsednika Državnega zbora, ampak to nas ne bo oviralo, da ne bi imeli kvalitetne debate na to temo. Pa bi te najprej za začetek, Sebastijan, vprašal, nekaj časa zdaj je vendarle minilo od volitev, nekako imamo že te uradne rezultate, danes se bo konstituiral Državni zbor in tako naprej. Zdaj s to časovno distanco, kako ti recimo za nazaj ocenjuješ ta rezultat volitev? Si še pri podobnih ocenah, kot si bil recimo takrat, ali si zdaj že kaj dodatno premislil, dobil kak drug še uvid v to? Ne, glede ocene rezultata je ostal enak. Edino, torej temeljno presenečenje zame je bilo mogoče dodatnih 5 točk udeležbe. Pričakoval sem nekje do 65, pa mislim, da ni samo tisti zadnji teden in ta afera Black Cube bila taka mobilizacija. Mislim, da so res dobro oddelali terensko mobilizacijo, kar je bilo potem slišati z terena, od vseh balkanskih etničnih skupnosti do domov za upokojence, ker so res pripeljali zadnjo babico na volišče, kar pomeni, da je tudi ta terenska mobilizacija, ki je stvar obrti v kampanji, bila maksimalno oddelana. Tako da, kar se tega rezultata tiče, ne, je pa jasno, da smo v teh 2 tednih videli cel kup medijskih preobratov v temeljnem okvirju razumevanja tistih volitev. Tisto nedeljo se je prikazalo kot neko euforično zmago Roberta Goloba, danes je že popolnoma jasno, da je bil Robert Golob poraženec tistih volitev, kar je matematika jasno pokazala. Njegova ekipa je dobila 40, vsi, ki so nastopili proti njemu 48, rezultat je torej jasen. Nejasnost je predvsem v tem, da teh 48 ni enoten blok in da zaradi tega bo trajalo mesec, 2, da se zadeve nekako razčistijo. Ja, preden povabimo še Bernarda v debato, bi te pod vprašanje dal, vi ste tudi doma v družini, ste imeli 2 kandidata na teh volitvah, kako pa ta družinska dinamika zdaj gleda, recimo, kako ona dva gledata na to izkušnjo? Oba sta prvič kandidirala. Tako je, ja. Oba izjemna izkušnja. Klea bo nadaljevala svojo pot v SDM-u, tudi oba sta zelo lepo bila aktivna v kampanji in nameravata tudi v prihodnje biti družbeno aktivna. Klea malo bolj politično, Timon malo bolj strokovno, pa tudi v sodelovanju s kakimi strokovnimi organi v politiki, in mislim, da je fajn, da se tudi nova generacija nekako aktivira. Jaz mislim, da je neka luknja nastala vmes, bilo je nekaj generacij, ko je bilo malo manj politične aktiviranosti. In ko rečemo politične, seveda to ne pomeni samo strankarsko. To pomeni enostavno javna angažiranost za sodelovanje v odločanju o naši medsebojnosti. In mislim, da je pomembno, da se je pri novi generaciji pokazala neka volja, tudi neko spoznanje, da bodo morali sami ustvariti svojo prihodnost. Da se torej po nekem obdobju mogoče apatije, nič se ne da narediti, pa edina šansa je beg v tujino. Zdaj generacija je enostavno zagrabila zadeve malo drugače. Videli smo tudi v kampanji, recimo sploh kar se SDS-a tiče, da je glavnino dela opravil Podmladek in tudi zaradi tega je stranka Med mladimi zmagala končno. Ja, seveda. Bernard, kako ti vidiš zdaj z današnje perspektive rezultat volitev, kakva je zdaj politična Slovenija po teh volitvah? Ja, kot sta rekla, potreben je bil čas, da so mediji sprejeli rezultat v tem smislu. Zdaj tisto, kar je zanimivo, je, a ga je sprejel že Golob oziroma njegova stranka. Prvi znak je bil seveda ta,
ko je Golob krepko zamudil na svojo tiskovno, oziroma na spremljanje volitev v svoj štab, ko je prišel, so skoraj ostali vsi odšli. Kar bi se jaz interpretiral kot neko osebno krizo, skratka računal na zmago veliko, zgodilo se pa nejasno, bo sploh v parlamentu ali ne. No, zdaj, če pa pogledamo teh 14 dni, je pa en novum, da se Golob zdaj skriva. Včasih ob vsakem dogodku je bil on protagonist, ali so odprli, ne vem pojma, skratka, bodočo ambulanto ali karkoli, je celo take banalne stvari je on prevzel. Zdaj, ko smo imeli poskus teh pogajanj okoli sestavljanja vlade, on več ni nastopil. Skratka, tek so se pri njemu dubali, so prišli pred kamere, njega pa ni bilo, on se je pa pol dal na Instagramu lansiral. Skratka, zakaj to počne? Njegovi nastopi ki so bili prej absolutni, so bili vedno posledica popolne zmage, ki je govoril kot zmagovalec. Zdaj, ko so pa tu še pogajanja, je retorika zmagovalca nemogoča. In torej ga ni. Kar se pomeni, da je počasi ugotovil skupaj s svojimi, da je poraženec. In recimo tudi zdaj kdo nastopa najbolj v vlogi Svobode? V vseh ključnih momentih je bila ta stranka pravzaprav definitivno najbolj centralizirana, da ko je bila neka dilema, je vedno nastopil Golob. Ni, da bi nastopila, rečemo, Bratuškova, Šarec v imenu stranke nekaj povedal. Te dva se oglasta, potem je že platforma znana, lahko malo ponovita. Nikoli pa nista one dva, ali pa kdor drug iz stranke, ki bi kot prvi prinesel stališče. No, zdaj so spustili sekretarja, Graha, ja. In on ne veliko pripoveduje, sicer pove nič, ne pove to, da imajo čas. Zdaj, to je največja neumnost, oziroma to govori že popolna drža poraženca. Namreč, zakaj se dobivaš, če nekaj tvoriš? Zato, da bi prišel do nekega rezultata. Skratka, ne zato, da imaš čas, da se noš nad zmenil. In v tej situaciji so vsi tele zunanji znaki, ki jih vidimo, govorijo o porazu. Tudi če pogledamo sprememba medijev osrednjih v drži do Stevanovića, prej je bilo to, bi rekel, tisto napol norčevanje. Se spomnim celo Nacionalka tik pred volitvami, so se ukvarjali s tem, a je na Facebooku napisal, da je doktor ali da je vpisal doktorski študij. In to je trajalo par minut. To je bila osrednja konfrontacija. Zdaj je dobil status, bi rekel, spodobnega politika, sogovornika. To je sicer, meni se zdi zanimivo, kaj se bo zgodilo z medijem v nadaljevanju. Ker zdaj tudi, če nastane recimo nova koalicija, bo tudi vprašanje zelo resno, kako deliti vpliv na medije. Zdaj, recimo, ta, ki je eklatantno postal najbolj politiziran, je nacionalna televizija. Zdaj je bilo zelo enostavno. Če gledamo vsebine, vidimo hvalnica Svobodi in se pravi devalviranje nasprotnikov. Recimo, vzemimo tako en tak droben primer, ki je tako očiten. Na MMC-ju govorijo in mirno pišejo o vladi narodne enotnosti. In ob tem, ko seveda, če poznamo iz zgodovine, recimo Nemčija, Izrael, politike, vlada narodne enotnosti je samo v enem trenutku, ko sta dva največja konfrontirana akterja, zaradi tacega in drugega razloga primorana, da sklopita koalicijo. Ne more biti, to je edini kriterij, po katerem rečeš lahko neki vlada narodne enotnosti. To, da svojega največjega tekmeca, ki sta skoraj izenačena, izločiš, je politična strategija, čisto legitimna, ampak temu ne moreš reči vlada narodne enotnosti. In nacionalka to mirno uporablja. Sicer
večina drugih tudi. Razen priznati moram, da Dnevnik je pa bil sposoben malo ironije, pa je napisal celo članek Vlada narodne neenotnosti, ne, da se sestavlja. Zdaj, na drugi strani je ta trojček formiral nekaj, kot je bil izraz, neke razvojna Slovenija. No, in zadnjič gledam MMC, tam ima pa na razvojno Slovenijo narekovaj. Ja. Kaj te pomeni narekovaj? Samo oklicani srednji blok. Ironija, to ravno ne drži. Skratka, ko imaš Vlada narodne enotnosti, ne naredijo narekovajo, pa so nujni, tam jih naredijo. Skratka, to bo zdaj en naslednjih nevidnih dogovorov ali karkoli, kaj z nacionalko. Ker nacionalka je ta hip, kako bi rekel, tako obrnjena v eno stran, da se po mojem tudi sama ni sposobna več zamenjati kurza. Ok. Sebastian, kako ti kot tudi dolgoletni akter v politiki, pa zdaj kot politični analitik ocenjuješ to obnašanje, početje Roberta Goloba od, pač bi rekel, nedeljskih rezultatov naprej? Kako ti ocenjuješ, kako se je on kot samorazglašeni, ne? Tudi zdaj vidimo tudi očitno dejanski relativni, čeprav minimalni zmagovalec volitev, pač loto tega, da bi ponovno sestavil vlado oziroma nadaljeval oblast? No, prvi odziv je bil seveda impulziven, takšen kot je, karakteren, da rečemo. Ne. Zmagoslav je, ne glede na to, da rezultati še niso bili zaključeni, da je njegova ekipa izgubila 13 mest, ne, to je izjemen propad neke koalicije. V drugem koraku je poskusil zelo spretno manipulirati z besedami, kot so Vlada narodne enotnosti in podobno, ampak popolnoma amatersko pa deloval na realnih korakih. Ne, torej, dobil je k sebi dva resna politika, če tako rečemo. Ne, ker tudi Stevanoviča moramo od zdaj naprej resno imati. Torej, dobil je Logarja in Stevanoviča na prvi sestanek, pa na drugi in je bila prazna miza. Ne, torej, bile so samo besede v medijih, ki so postavile nek okvir in v tej manipulaciji je izjemno uspešen, ker to njegovo forsiranje, treba je spoštovati voljo ljudi. Ja, čakaj, volja ljudi je bila, da ti greš. Ne, volja ljudi je bila večinska, da se zavrne politika, ki si jo vodil. Ne. Torej, še enkrat, eno je medijska kampanja, ki jo vodi, drugo so pa realni koraki. Ne. Že prvi dan, že prvi ponedeljek po volitvah, so prihajali Svobode sporočila na drugo stran, da ni problem, da vržejo levico čez rame brez težav, da pričakujejo, da je popolnoma samoumevno, da ne samo Logar in Resnica, da tudi Nova Slovenija bi lahko prišla k njim, ne vem na podlagi česa so pričakovali to samoumevnost in potem so postali živčni. Ne? Najprej zaradi popolnoma jasnega stališča Nove Slovenije in tudi vseh, in Fokusa, in SLS-a, da ni nobenih možnosti, da bi kdorkoli sodeloval s Svobodo, ne samo z Golobom. Ne, ker drugi signal je bil, poleg tega, da vržejo levico čez rame, so določeni centri moči v ozadju govorili, da če treba, do pač Goloba umaknili, pa bo Boštjančič ali kdo drug lahko prevzel vodenje. Ne. To so vse, dajmo reči, prvi teden so koalicijo sestavljali ljudje, ki so 2-3 koraka od položajev, ki bodo dejansko o tem odločali. Ne? Ampak na tem realnem polju se je pol v 2-3 potezah izkazalo, da je dejansko Svoboda popolnoma prazna. Ne? To, kar je bilo jasno že v kampanji, ko programa niso imeli, je pa izjemno amatersko, da ko dobiš dva igralca, kot sta Logar in Stevanovič, ki sta lahko na eno ali drugo stran, prideš s tako prazno floskulo boja proti korupciji, kot so jo pripravili. Ne? Zavrneš USKOK dejansko kot, dajmo reči, generalno točko programa demokratov. Ne? To je bila osnovna programska, ali pa mogoče celo edina razdelana v detajle programska prioriteta demokratov, jo zavrneš z nekim prostim esejem, da boš ojačal KPK, pa neke podobne neumnosti. Ne? Skratka, na realnih korakih so naredili vse amaterske napake, ki so možne in jih skušajo prikriti z izjemno spretno medijsko manipulacijo. Ne? Ker zdaj ustvarjajo
pričakovanja, da je samoumevno, da po teh volitvah samo Robert Golob lahko sestavi večino in kaj se gre zdaj nek aroganten vrtovec, da se noče niti pogovarjati, pa kaj si zdaj zamišljata Logar in Stevanovič, da se z Vrtovcem dobivata, namesto da bi si že zmenili, kjer stolčke bodo pobrali, da se štejejo teh 46 glasov. Ne? Skratka, imamo to delovanje na dveh poljih in mislim, da so po 2 tednih tudi v sami Svobodi, tudi Golob, pa tudi njegov ožji krog že zelo jasno ugotovil, da te večine ne more sestaviti. Ne? Zaradi tega, ker pričakujejo, da bodo enostavno nadaljevali torej praktično skoraj v isti kompoziciji, z istim programom, z isto skrajno levo ideologijo in da se morajo drugi temu podrediti, dobiti 2-3 vrtička in bo šlo tako naprej. Ne? Zdaj, zakaj si pa tako zamišljajo? Ker je to pač njihova mentaliteta. To je domet ekipe, domet osebno Roberta Goloba in celotne njegove ekipe je točno to. Sedenje na stolčkih in biti fasada za korupcijo in kriminal, ki se dogaja v ozadju levega bloka. Ja, v bistvu je to samo posledica stanja, ki traja že 4 in več let. Kako je Golob prišel za svojo stranko do največje zmage v zgodovini? A je imel kakšen poseben program? A je izbral ljudi, ki so utelešali neke druge vizije? Ne, vse mu je padlo z neba. Skratka, cela leva politika se je umaknila in mu dala prvo mesto na odru. Mediji so ga podpirali na vse možne načine. In zdaj, kdaj postane to očitno? Če vzamejo ravno te dva, ki sta bili tako rekoč bila podcenjena sogovornika pri Golobu, se pravi Stevanoviča in Logarja. Oba sta naredila v bistvu stranko iz nič. Logar je imel sicer politični kapital, ampak je potem formiral neko vizijo, ideje in se je v resnici, predvsem z tem idejo skoka, predstavil kot, da si ravno so mu očitali, da je samo mehki Janša, se je predstavil kot politik, ki je sicer išel iz kontur SDS-a, v mnogočem mu je stranka sorodna, ampak ima drugačen stil komuniciranja, tudi postavljanja prioritet. Skratka, je še ena nova variacija, zelo racionalna, rečemo malo bolj konzervativne desne stranke. Stevanovič je pravzaprav iz nič naredil stranko. Skratka, bil je stališča medijev, mediji so ga ironizirali, zasmehovali vse čas. Se ga niti spuščali niso, vse mogoče, recimo nacionalki z lepa ni mogel sodelovati v volilnih oddajah, mislim, teh prve lige. In z svojim pač terenskimi in idejnimi potezami je naredil veliko in je dobil pač 5 poslancev. Se pravi, pri enem in drugem je bila neka silna energija in tudi spretnost. Svoboda je delovala kot buldožer. Skratka, imeli so absolutno večino, kar so hoteli, so sprejeli. Po čem si bomo zapomnili parlament? Po posmehovanju predsednice poslancem in njenih tovarišic, kadar so vodile kakšne seje. Nekomu vzamejo besedo, pa mu reče še, ne se jokcata. Skratka, to če se en otroški govor tam poulični, niti ni kakšen domiseln humor, če si ti hkrati oblastnik. Potem, to je bila samo ne stranka, druščina brez kakršnega pogleda v prihodnost. Če pomislimo, s kakim veseljem so preiskovali, recimo pod vodstvom Tamare Vonta in Svobode, zelo dela tako imenovana politikov Nove Slovenije in so jih pol preganjali do tožilstva in tega. Skratka, zdaj jim pa ponujajo sodelovanje. Mislim, to stranka, ki razmišlja o prihodnosti, mora tudi pomisliti, kako se bo iz ene situacije lahko izvila, da bo stala še kredibilna. To je popolnoma
kako bi rekel, brez globoko premišljenega razuma, ki ga predpostavljamo državniški stranki. Ne. In v tem smislu je zdaj Svoboda z svojim programom, ki ga nima, se je znajdla pravzaprav v eni redkih situacij. A ne. Še vedno je prva stranka po številu glasov, tudi če pride v opozicijo, bo prva, ampak nima nikakršne vsebine, s čimer bi bodisi oponirala, bodisi vodila. A ne. Zdaj, se tole najbrž niti ni šlo samo za malo arogance, kar je rekel Sebastian, da mu niso Logarju in Stevanoviću predstavili kakršnega koli programa. Oni nikoli niso imeli nobenega programa. Tam je šlo za delitev plenov, kdo bo zasedal kakšno mesto, dobiš tok in tok, si tiho in vodimo, stvari tečejo same po sebi. In v tem smislu je dejansko tudi, če tako pogledamo, popolnoma nemogoče, da bi koalicija, ki je bila jasno, čvrsto, strumno zastavljena, ki je rekla, rabi še en mandat, da bi zdaj ta koalicija, ki očitno ne zna delovati drugače, kot deluje, naenkrat se je tako spremenila, da bi ustregla še eni seriji zahtev resnice, demokratov Nove Slovenije. To je nekaj popolnoma nemogočega. Ne. Ampak zdaj imamo ta teater, bi rekel, ker je pa očitno pa nujno, da gledamo vsako potezo počasi, tudi potezo neuspeha, ker konec koncev, ker je tudi jasno, na kakšen način lahko podpreta potencialno vlado, tako ali drugače, Stevanović pa Logar, samo potem, ko najprej pokažeta, da sta poskusila vse smiselne poteze dogovarjanja z Svobodo in pač ni šlo v imenu nacije, v imenu državnosti, je pač treba narediti ta korak. Sebastian, zdaj nekako imamo to zdaj pač Roberta Goloba, ki počne to, kar počne, očitno ne preveč uspešno, saj zaenkrat ne kaže, da bi se kaj približal temu svojemu cilju. Ne. Imamo Janeza Janšo, ki v bistvu trenutno miruje, kar se tega tiče, ne dela praktično nič, saj navzven ni videti, da bi kakšna posebna aktivnost bila. Pa imamo pa zdaj ta najprej na volitve šel trojček NSI, SLS, Fokus, zdaj se je nek dodatni trojček oblikoval, ta nek tretji blok, še z demokrati pa z resnico. Sicer mogoče tudi na prvi pogled heterogen, ampak skupno jim je pač to, da niso vezani, saj tako se poskušajo predstavljati niti na Janšo, niti na drugi strani na Goloba. Niso bili z Golobom v koaliciji in tudi zdaj niso pač zaenkrat še v koaliciji z Janšo. Kako ti vidiš zdaj dinamiko tega trojčka in zakaj po tvoje recimo zdaj se čedalje bolj kaže, da oni nekako prevzemajo to iniciativo v tem vakumu nedejavnosti Janše in teh kozlov, ki jih strelja Golob serijsko? Jaz mislim, da je oblikovanje tega bloka največji dosežek teh 2 tednov. Tukaj je izjemno vlogo odigral najprej seveda Jernej Vrtovec, ki je zavračal vsako srečanje z Svobodo. Izkazala sta se oba, tudi Stevanović in Logar. Stevanović se je izkazal, da ni kar nekdo, ki je prišel iz ulice in se ne bo znašel, izjemno suvereno nastopa, izjemno politično pametne ideje predstavlja v svojih izjavah. Logar je pa tudi pokazal svojo širino in se je šel pogovarjati, ne pusti se pa enostavno farbati. Po vsakem takem sestanku, torej po prvem je bil še korektno tiho, po drugem je pa že povedal, da je pričakoval kakšno vsebino in da tako ne gre naprej. Skratka, vsi trije so izjemno nastopili, ampak kaj je bistveno? To praznino, o kateri zdaj vsi trije govorimo, programsko pri Golobu, so ravno oni trije zdaj nadomestili. Oni so zapolnili to praznino s tem, da so pripravili prvi dokument intervencijskih ukrepov, ki je lahko nek prvi omnibus zakon, ki ga bodo spravili v proceduro v trenutku, ko se konstituirajo tudi ustrezni odbori v državnem zboru. In skratka gre zdaj za prvo vsebinsko potezo in vsi so, torej vseh so polna usta o tem, da Slovenija, da je treba politiko, da se mora osredotočiti na izzive, na vsebino, na ukrepe. Oni trije so to naredili. Skratka, Vrtovec je nase
navezal Logarja in Stevanoviča, zato ker je za razliko od Goloba prišel z vsebino. In ta trojček, ta blok, je zdaj tisti, ki zna odločiti prihodnje korake. To še vedno ne pomeni, da je pa zdaj samoumevna desna vlada. Daleč smo od tega, ker je še vrsta nekih zadev, ki jih je treba vmes razčistiti. Predvsem je tukaj najprej temeljno vprašanje zaupanja, da bo kakršnakoli kompozicija, ki bi se oblikovala, bila sposobna zdržati vse tiste resne reforme, ki jih Slovenija potrebuje. In tukaj je že, dajmo reči, zadnji korak bo res vprašanje, ali bo SDS zainteresiran za oblikovanje neke večine, ali bo lahko zaupal, da ne bo ponovno samo uskočil v nekem kriznem momentu, pa bo potem zadeva razpadla, čim bodo prve težave, pa bodo partnerji začeli bežati. Tako da daleč smo še od končne rešitve, vse bolj pa je jasno in mislim, da je dokončno jasno, da je Golob zavozil svojo priložnost, ki jo je dobil, zaradi vsebinske praznine in zaradi amaterstva v teh prvih korakih. Ker če je on prazen, bi pač našel nekoga, ki bi mu napolnil, bi dal, če ne drugega, bi dal AI v nalogo, preuči njihov program, najdi mi neko kombinacijo, ki bi bila recimo možna. Ker mi smo prve dneve videli, da sta bila tudi oba Golobova partnerja najprej precej tiho. In SD in Levica. Šele ko se je izkazalo, da je Golob zavozil te prve pogovore in da ni možnosti, da bi se ta kompozicija enostavno nadaljevala z podreditvijo Logarja in Stevanoviča, šele v tistem trenutku je Levica postala vsaglasna in začela ponovno pljuvati po Novi Sloveniji kot skrajno desni stranki, pa in Logarja in Stevanoviča napadati. Skratka, ugotovila je, da je ona moteč faktor v kakršnikoli kombinaciji, kjer bi lahko Svoboda in SD mogoče prevladovala s kakimi partnerji drugimi. In potem je seveda tudi SD moral se približati temu diskurzu in takoj povedati, da z Novo Slovenijo pa ne morejo sodelovati, da ne morejo Janeza Ciglerja Kralja podpreti in tako dalje. Skratka, vse bolj se kaže razkorak med realnimi koraki, ki se na terenu dogajajo, in medijskim pritiskom, s katerim se skuša podrediti vse te stranke, ki so nastopile proti Golobu, in se pričakuje, da bodo zdaj enostavno se pridružile tej kompoziciji. Od tistih popolnoma norih izjav te koroške županje, kaj se gre zdaj aroganten Vrtovec, ki bi se moral kaj zdaj naenkrat podrediti in iti v koalicijo Svobodo z istim levim programom, po vsem tistem, kar je Bernard rekel, po vseh ovadbah in drugih svinjarijah, ki jih je Nova Slovenija trpela strani Svobode. Skratka, to dogajanje, mislim, da bo še teden, dva, predvsem v tej luči tega razkoraka, realnih korakov na terenu in medijskega pritiska levega bloka, ki skuša ustvariti atmosfero, na podlagi katere bodo lahko čez 2 tedna govorili, da so vsi ostali grdi, ker se nočejo podrediti Golobovi vladi, ne sprejmejo volje volivcev, ne razumejo, da bi potrebovali enotnost v krizi pred nami in tako naprej. Ja, 2 momenta sta se še izkazala. Eno je ta dodatna podpora, ki je bila ves čas postvolilna, medijska, ko so mediji ustvarjali pritisk, da je treba sestavljati pro-Golobovo vlado. In v veliki meri še vedno počnejo. Če vzamemo celo Pop TV, ki išče precej svojo držo, ali pa poskuša biti popularna v tem smislu, da ni videti, da je striktno navijaška, zastavlja vprašanja tista ostra ali pa skoraj kot ključna Stevanoviču, Logarju, a boste šli v vlado, a Janšev, a boste šli, in to ponavlja kot leitmotiv. Nisem pa videl, ko so se začeli pogovarjati z Logarjem in Stevanovič z Golobom, da bi prišel z mikrofoni, ja, a boste šli v Golobovo vlado, zakaj boste šli, a boste. Skratka, istega repertoarja vprašanj ne uporabljajo, kadar je ena igra, oziroma kadar je druga. To dejstvo je, da se je oglasila upogumna Levica,
oziroma postala levica, kar je tako včasih vedno bila, ne? In neokročena na nek način do svojih osrednjih partnerjev in da je celo SD malo spregovorila, nam zdaj pravzaprav kaže na razpad koalicije. Koalicija, ki je bila vse skozi monolitna. Celo v tisti točki, ko bi mogle obe stranki poskočiti, ki je bila ta odpoved sodelovanja pri tožbi, sta molčali. Največ, kar je žalostno brez naredila, brez besed. Skratka, zdaj iz tega lahko izpeljem, iz tega njihove nove drže konfrontacije z vsebinami v Svobode, se trenutno Svoboda še ni tarča, mi govori samo to, da je dosedanja koalicija razpadla, definitivno. Zdaj, v kakšno smer bo to šlo? Jaz mislim, da niti niso Golobovi naredili toliko napak, ker jaz dejansko si ne znam predstavljati, kako boš ti stranke, ki so imele za program svoj narediti diametralno nasprotno politiko, kot je vodila Golobova vlada, kako boš to zdaj združil skupaj. Nemogoče. In tudi po drugi strani, zdaj obstaja še ena enigma, vsekakor jaz mislim, da je enigma Stevanovič. Ne v tem smislu, da mu ni uspel stranke narediti, da jo je postavil, da je se izkazal za zelo dovolj spretnega politika, ampak v tem smislu izkušnje. Ti, da nekoga lahko presodiš, ga moraš poznati v tej funkciji že leta. Skratka, stranke, če vzamemo takole, Logar ima desetletje strankarskega delovanja v top parlamentu in v vladi in je jasen, kdo je on, približno. Mislim, bolj ali manj, hočem reči, so nijanse. Stevanovič, zdaj vprašanje, kaj, če bodi si član vlade ali pa podpornik iz klopi parlamentarnih, kaj pomeni, ko pride kakšna konfrontacija? A je njegova strategija ustati v tej točki ali kdaj obrniti? To je gotovo eno vprašanje. Na to ne moramo odgovoriti, ker da bi politika poznal, ga moraš poznati na terenu spopadov, ne samo... Nismo ga še videli igrati, sam trenirati. To je eno veliko vprašanje, na katerega se ne poznamo odgovora. Jaz sem videl, recimo ravno včeraj so bili enkrat vsi trije zvezde na obeh televizijah, to je veliko brat. Včasih je Golob na obeh televizijah sočasno nastopal, zdaj so pa veliko njegove alternative. No, in ko so ga sprašvali voditelja, ene in druge ste ga sprašvala o tem odnosu, kako Golob ono gor dol, je bilo meni zanimivo, kako sta in Vrtovec in Logar pozorno obrnila obraz in ga gledala. Skratka, hotela sta videti... S strahom ali z občudovanjem? Ali z radovednostjo? Zanimanjem. Nima bilo jasno. Skratka, če vem jaz, kaj bo Sebastian rekel, ni treba, da ga nekako pozorno gledam. Ne boš upijal zdaj njegove besede. Tle je bilo pa vprašanje vsak detalj, vsak znak. Oni se še spoznavajo. Seveda. To je vsekakor še eno vprašanje. V tem smislu stvari niso popolnoma enostavne in jaz kljub vsemu dopuščam misel na predčasne volitve. Imate videl občutek, da je v tem trojčku Zoran Stevanovič tako pač nek inferioren partner, se pravi nekdo, na kjer ga moraš biti pozoren na nekem družinskem srečanju, da ne bo naredil kakšne napake, ali da je enakovreden? Ja, v bistvu je zanimivo v tem, ker so se združili, to je velik uspeh, trije, ki niso bili ravno v nobeni koaliciji pred tem. In očitno z velik spoštovanja in toleriranja drug do drugega in upoštevanja. Ker konec koncev, da je tisto, kar je lahko najboljše, kar bi nastalo iz tako imenovane desne ali pa Janševe nove vlade, je do zdaj unikatni princip delovanja. Zdaj smo imeli vedno tako, da tudi, ker je bila desna vlada, da je bila Janševa stranka zelo dominantna, najdla je sicer dialog z ostalimi in se potem korektno razdelila delo, ampak na nek način je dajala ton in smernice. Zdaj, če bi nastala ta nova formacija, je pa nujen drug način. Je pa edini način, da se enakovredno med sabo
dogovarjajo, poiščejo one skupne imenovalce in na osnovi teh gradijo. Skratka, to je koalicija, ki zahteva neverjetno taktnost, subtilnost in korektnost. In seveda zelo jasno pa začrtan približen program. Kaj in hierarhija in prioritete. Tako da tega primera nismo imeli. Ker zdaj je bilo zelo jasno, Golob je recimo odigral svoje poteze, one dva sta pa stisnila zobe, ali pa en je stisnil, drug ne. V tem primeru tega spopada med strankami tacga, če bi hotela taka koalicija funkcionirati, ne bi smel biti, ne bi bil uničujoč. Če se eno točko sam navežem. Jaz tudi mislim, da še ni popolnoma jasno, ali bo sploh sestavljena vlada, ali bodo predčasne volitve. Jaz mislim, da je zdaj to, kar je bistveno. Ta trojček gradi se spoznava, torej gradi vsebino, se spoznava, gradi se tudi neko zaupanje tukaj in spoštovanje vzajemno. Ne? Zdaj to lahko vodi bodisi v desno vlado, bodisi v predčasne volitve, ali pa celo v zadnji fazi zaradi straha pred predčasnimi volitvami celo vrnitev v možnost neke leve vlade z dodatki. Ne? Skratka, mislim, da so vse možnosti, vsi scenariji še vedno odprti. Rekel bi, da je največ možnosti sicer, da se zgradi neko zaupanje za desno vlado, ni pa to zanesljivo. Ne? In to, kar bo najbolj pomembno zdaj v teh prvih korakih, ne? Nobena poteza, ki se bo zgodila, ne zabetonira dokončno neko gotovost naslednjih korakov. Ne? Recimo, odločitev, da mandatno-volilno komisijo vodijo demokrati, da je podpredsednik resnice. Ne? To nič ne pomeni za naprej. To se je zgodilo na samem dogodku, ne? Ker se ne Svoboda, ne SDS nista mogla svoje uveljaviti, se je tam zgodila ena ad hoc situacija, pa ne samo zaradi strankarskih dogodkov, ampak zaradi konkretnih person, ki so bile na tem dogodku v imenu recimo nekih strank. Ne? Enako velja, kar se tiče imenovanja predsednika državnega zbora. Ne? To lahko pomeni neko trenutno razmerje moči, ki se lahko v tednu, dveh, treh tudi popolnoma spremeni. Ne? Skratka, predvsej bo zdaj interpretaciji, da je vse že zmenjeno, vse se bo zgodilo, vse je samo teater, ne? Ampak mislim, da poleg tega, da je res veliko teatra, je še vedno situacija precej nejasna. No? Zdaj recimo, kot sem rekel, za oblikovanje morebitne desne vlade, ne? Bo ključno zaupanje glavnega akterja, in glavni akter tukaj je SDS, ker brez tega desne vlade ni, ne? Zaupanje, ali je v tej konstelaciji sploh možno vzpostaviti vlado, ki bo zanesljivo izvajala reforme za temeljit obrat slovenske poti. Ker če tega ne bo, se bo zgodilo samo to, da bo ob prvih večjih težavah prišlo do zloma in ponovnega preobrata v levo. Jaz verjamem, da si desnica, zdaj pa v celoti desnica, ne želi ponovitve, da je prevzela v najtežjih momentih epidemije upravljanje države z vsemi težavami, ki so se dogajale, in potem dobila klofuto strani ljudstva v izjemni zmagi Svobode. Ne? Skratka, opcija desne vlade terja še precej korakov v gradnji zaupanja, zato mislim, da je dobro, da je nek trening, play-off, da rečemo, do tam. Zdaj to gradnja tega srednjega bloka, ki bo pa tudi za prihodnost izjemno pomembna, ker tle gre za 3 igralce neke druge generacije, ne, ki bodo še lep čas na političnem prizorišču. Ne gre zdaj samo za vprašanje priprave reformnega paketa, ki bo zdaj takoj lahko sprejet, oblikovanje neke morebitne vlade, ampak gre lahko za neke odnose, tudi politično kulturo, tudi če bodo šli na različno pot, recimo v prihodnje, gre tudi za gradnjo neke politične kulture za prihodnje desetletje vsaj. Ne? Ja, slišali smo en nov moment, ki smo ga zelo podcenjevali do zdaj. To je, kakšno je stanje države. In mislim, v smislu države, proračuna in kapacitet. Kje so naše ladje? In dejstvo, ki je očitno, je, da dolgovi, zadolženost narašča, da je svetovna situacija ni konjunkturna, ampak da gre v smer nasprotno, da
stvari, kot so bile te, ne sem božičnice, ena serija, gest dobrote, s katero se je Golob kupil veliko glasovalcev, ima svojo ceno, da račun prihaja. In z tega stališča prevzeti državo v takem stanju je izjemno neugodno. Neugodno sploh zato, ker dvomim, da je neka palčica, pa pride druga vlada, pa naenkrat imamo suficit ali karkoli. Posledice bojo še dolgo. Ne? Ob vseh diverzijah, ker vidimo, da je že Štrukelj podaljšal svojo sindikalno kariero v pričakovanju desne vlade. Ne? In z tega stališča je seveda za desnico pravzaprav dobro to, kar misli, da je svoboda ta hip, da je dobro, da lahko čakajo. Ne? Del, ko se ustvarja zdajle vlada, bolj bo mogel se Golob in njegova vlada ukvarjati z posledicami svojega lastnega, bi rekel, ravnanja z investicijami in z drugimi. In v tem smislu je seveda motiv, če gledam čisto racionalni, desnih strank, da bi za kakršnokoli ceno sestavili koalicijo, in tudi to nejasni vprašanju trajanja, ima v sebi toliko momentov političnega samomora, da je vprašanje, če bi dejansko stopil to. Ne? Ker če gledamo tako, imamo politike, ki bi za vse hoteli postati bodi si ministri, bodi si premierji. To je ena značilnost Janše, da ima zdaj toliko izkušenj, da lahko tudi spusti kakšno bi rekel, premierstvo. Ne? In to je, na to bo veljal pogledati, biti pozoren. Recimo, šele po volitvah so začeli mediji zdaj izpostavljati katastrofo v dolgotrajni oskrbi. In vsi te, ko bo zmanjkvalo denarja za vse mogoče stvari, je vprašanje, kakšna dediščina je tole, kaj se je podedvalo po tej vladi. In z tega stališča odmik od sestavljanja vlade je pravzaprav zelo blagodejen, ker se bo toliko bolj izkazal dejanski sken, kako je recimo ali zavožena, ali če uporabim čisto ljudski izraz, ali kako je pod vprašaj postavljena čisto to finančna kapaciteta vlade in deljenja državnega proračuna. Zdaj, če pride recimo do oblikovanja vlade, Sebastian, ki bi jo vodil Janez Janša, imeli smo podobno izkušnjo pred mandatom Roberta Goloba, kjer je na sred mandata Marjan Šarec odstopil kot predsednik vlade in pol nekako po sili razmer Janša sestavil vlado, kar se je potem izkazalo tudi za pozitivno v luči pandemije, ki takrat, ko je Šarec odstopil, še nismo vedeli, da bo nastopila. Zdaj za očitno, glede na volilni rezultat Gibanja Svobode, ob seveda drugih momentih, je za večino volilnega telesa Janša takrat preveč, bi rekel, radikalno ta kurs popravljal, od Šarca pa še pandemija je bila zraven. Zdaj ta kurs od Goloba zdaj je še bolj radikalen, kot je bil Šarčev. A je realna bojazen, da bi zdaj spet ob morebitni vladi Janše se spet ta kurs za neko to večinski del volilnega telesa preveč radikalno nazaj popravlja, pa bi spet prišlo v tako situacijo, kot smo imeli takrat, ko smo imeli in kolesarje in ne vem kaj, skratka neko nenehno opozicijo pač vladi Janše, dokler je v bistvu ta vlada trajala. Jaz mislim, da se bo absolutno zgodila maksimalna diverzija strani levega bloka. Od kolesarjenja, medijske kampanje, zlorabe ustavnega sodišča, tudi kakih drugih državnih aparatov, kar pomeni, da poleg tega, da bo že situacija kritična, da je javna blagajna izpraznjena, v času debelih krav se je razmetavalo z potencialnimi rezervami, skratka, ob tem, da bo realna kriza težka, bomo imeli še polovico države, ki bo rušila vsa prizadevanja za reševanje situacije. To, kar daje upati, da bi seglih lahko ta večina v parlamentu le držala skupaj, je pa res neka vsebinska sorodnost. Cel ta blok 48 je nekaj točk, kjer so neke razlike, ampak kar se tiče osnovne
ekonomske politike, politike kmetijstva in tako naprej, je precejšnja enotnost, da Slovenija potrebuje popoln obrat. Res popolnoma radikalen obrat od tega, kar je skrajna levica počela zadnja 4 leta. In jaz mislim, da je tudi javnost, ki je podprla ta popolni obrat, se ni podprla zdaj samo zaradi, ne vem, arogance Goloba, podprla je spremembe zaradi vsebine njegove politike. Gospodarstvo, kmetijstvo, zdravniki, to so bile vse strukture, ki hočejo popoln obrat. In to pomeni, da ob vsej protipropagandi, ki se bo dogajala, upam, da bi seglih neka taka večina lahko vsebinsko zdržala. Ampak še enkrat, vprašanje je čisto osebno zaupanje. Ali bo konkretno 46 ljudi v parlamentu, ki jim 1 na 1 se lahko zaupa, da bodo tudi najtežje izzive preživeli, vse pritiske, ki so se dogajali recimo v prejšnji vladi, ko so poslancem pri nas v Istri risali kljukaste križe, pa napadali družinske člane. Skratka, ob vseh svinjarijah, ki se znajo zgoditi strani levega bloka, ali bo 46 konkretnih ljudi zdržalo v tem, da vlada pomaga Sloveniji premagati ne samo krizo, ampak tudi popolnoma obrniti smer, v katero je Slovenija šla zadnja 4 leta. Bernard, zdaj občutek je, vsaj pri meni, mogoče imaš ti drugačnega, da zdaj pod Golobom praktično nobena od teh nadzornih inštitucij ali pa teh inštitucij, ki bi mogli skrbeti za ravnotežje oblasti ali pa delitev oblasti, ni funkcionirala. Golob je lahko počel, kar je hotel in vsi so umirno to gledali. Vemo, da pri Janšah je ravno nasprotna. V času vlade Janeza Janše je pa ravno nasprotna izkušnja. Se zgleda, da vse te inštitucije komi čakajo, tako kot je rekel tudi Sebastian, da bi metale pesek v kolesje njegovi vladavini. Koliko ti misliš, da je zdaj to tudi neka realna možnost, da če pride do neke nove Janševe vlade, da se nam ponovi ta scenarij? Zelo preprosto. Imamo ustaljen lik, da je politik, do katerega največ ljudi čutijo averzijo, Janez Janša. Ima sicer objektivno največ simpatizerjev, ampak zdaj se pa vprašamo pravzaprav zakaj. Lahko bi rekli, bi šli v zgodovino, pa se spomnili, da je leta 90-91 bil Peterle tak, ki je bil najbolj deloval kot neprijetno bitje v srcih množic. Potem je bil Marjan Podobnik, ki je bil podpredsednik, pa mala alternativa, je bil deležen serije norčevanj in splošnega zgodbe, ki sta bila brata, Podobnik pa je bila polna krilatica Butec in Butec po filmu. Ko je Bajuk za hip prevzel vlado, je seveda bil on takrat absolutno črn. Da vam dam en tak primer. Par dni nazaj, ko se je SDS pritožila na postopke okoli volitev, je nacionalka z glasom novinarke poročala takole. In Janša se je obregnil ob delo komisije. Obregniti se je po slovarju slovenskega knjižnega jezika, se pravi zaničevalno, nespoštljivo ravnanje nekoga, ki se vtika v stvari, ki se ga sploh ne tičejo. Skratka, pomen te besede je popolnoma neprimeren za situacijo. Lahko bi rekel, nasprotoval karkoli. In zdaj pomislimo, ko mediji s takimi drobnimi besedami opisujejo enega politika, ga seveda formirajo v očeh javnosti. In vloga medijev je, kakorkoli se jo kdaj podcenjuje, še vedno osrednja. Mi to, kar vemo, kar znamo soditi, kar se nam zdi, da je katastrofa, vemo potem, da nas mediji, bi rekel, oskrbujejo s takimi slikami in informacijami. In v danem stanju je seveda situacija zdaj malo drugačna, kot rečemo leta 2022 oziroma 2021 je bila ta medijska scena zelo, bi rekel, vsaj v srednjih medijih enobarvna. Skratka, imel si
Pop TV, pa Nacionalko, pa Novo 24, ki je pravzaprav nagovarjala samo bolj manj prepričanje. Danes imamo pač Planet TV. Planet TV, ki je v resnici postal že kar alternativa. Njihov dnevnik se že da gledati. Jaz priznam, pred časom ga še nisem mogel, še ni bil tekmec, ampak zdaj je korektno mnogih temah odpirajo, kot drugi ne. Če hočem kaj vedeti, moram torej gledati Planet TV, Nacionalka, rečemo šele 4 dni po nekem incidentu Jankovićevih varnostnikov s kmeti o tem poroča. Ne. Skratka, postavlja se tudi eno drugo vprašanje, zakaj pa plačevati nacionalno televizijo, če je slabša od zasebne, kateri sploh ne plačujem pristojbine. To je ena sprememba. Pol recimo tale studio, v katerem smo, potem časnik in splet, Domovina. Skratka, recimo, zanima me, serija novih medijev se pojavlja, ki ima zdaj, in tudi vsi mogoče podcasti, večji vpliv kot nekoč. Ne. Tako da ta enostavna slika, ki si jo naredil, če si obvladoval Nacionalko, je zdaj mal, tudi rezultat volitev je to pokazal. Ne. Konec koncev ob popolni orkestraciji zadnjega tedna, v smislu anti-Janše in tele afere, ki je meni zdaj prišla do absurda, ne, ko policija oziroma Sova ugotavlja, da je izraelska detektivska služba se šla vele napad na državo, potem pa naredi kaj? Ne, da je obtoži te člane in jih da prevesti pred naša sodišča, ampak jim izreče prepoved vstopa. Strogo prepoved. Mislim, to zdaj, če se sprašujemo, kaj torej policija počne, a raziskuje, ali samo politično deluje. In to mi je čista, zdaj se je v volitve oziroma povolilno sestavljanko vključila še Sova. Sova s temi psevdo izjavami, ker to bi mogla biti organizacija, ki je močeča, ki ne nastopa, samo prinese, kdaj kje razkrije, ali pa koga aretira, ne, pa če vzamemo odkolek, so dva Rusa aretirali pred leti, ni bilo nobene napovedi, samo nekaj smo se začudili. Tudi bolj ni Sova komentirala. Tudi nič. No? In hočem reči, to mi se govori še kot en nov kanal, ki naj bi onemogočal formiranje te potencialne desne vlade zdaj, zato ker je značilnost to, da vsak dan ali na nekaj dni prileti neka nova beseda, evidenca. Da vzdržuje to atmosfero. Da, vzdržuje atmosfero, torej ta lump, kot je Janša, se je dogovarjal z zelo glasno izraelsko službo, do česar smo zdaj še en negativen drug efekt se dogaja, ne? Da se širi pravzaprav antisemitizem. Antisemitizem v katerem smislu? Ne zdaj v tem hipu še tisti radikalen, da judovske turiste treba izganjati. Ampak če imamo že židovsko podjetje, ki je že samo po sebi diskriminirano zato, ker je prihaja iz Izraela. Skratka, mi imamo serijo, recimo, konec koncev, svetovno vohunstvo. Vse to je danes popolnoma samoumevno, da imaš industrijska vohunjenja, politična druga in da vohunov več ne zapirajo, samo veš, opazuješ in da imaš ti serijo PR organizacij drugih vlad, ki delujejo tu, skratka tudi proruske so lahko, profrancoske, proameriške, pronemške. To je čist stanje stvari, normalno. Zdaj Sova pa ukrepa, oziroma ne ukrepa, javno pripoveduje samo o izraelski dejavnosti, ki velja, ob čemer pa do zdaj nismo dobili še nobenega dokaza ali pa evidence, da je, kdo je avtor. Pustimo že to, da samo dejanje to ni veleizdaja, tudi kdorkoli je to počel. In zdaj sem prebiral, pa ima pa pravzaprav eno serijo še bodočih kosti vržejo. Ena je zdaj ta, da so obtoženi tudi podkupovanja. Koga? A to pomeni, da so tele gospe in gospodje, ki so z njimi klepetali, dobili nek denar, kakšno podkupovanje je to?
To je pač, sami so razložili, da je poslovno sodelovanje. Jasno, da so bili plačani in najbrž bajno plačani. Ampak to je spet neka nebulozna vsebina, ki se ne da razjasniti, ki bo potem lahko da možnost podpredsednici, v taksi situaciji pa ne moramo tem predati vladenja. Zdaj, v resnici, ta hip je edina meja, je to, da je Slovenija del Evropske unije. Skratka, da v imenu ene take, jaz rečem, da je psevdo afere, ne moreš ti, bi rekel, ne upoštevati volilnih rezultatov in dogovorov med strankami na ravni Evrope. Na ravni Slovenije bi bilo pa vse možno. Veliko stvari smo povedali, še zmeraj bo priložnost še naprej komentirati. Vemo, da danes ali pa tudi jutri se še nič ne bo dokončno odločilo. No, zato, ker dr. Sebastijan Jeretič, dr. Bernard Nežmah, najlepša hvala za vajine pronicljive komentarje, ne, in vse kosti za gledati, ki ste jih ponudila našim gledalkam in gledalcem. Vam, ki nas spremljate, seveda takisto hvala in se vidimo prihodnji torek. Do takrat pa kot zmeraj lahko noč in srečno.